Vprašanje, ki verjetno zanima vse poslušalce. Vprašanja, ki zahtevajo odgovore. Kakšne zahteve so pri vas? Kaj vi menite o tem? Kakšne okoliščine so? Kako pa izbirate vi? Vroči mikrofon. Radio ima že več kot 100 let in v vsem tem času je kar dobro prekrmaril vsako novo revolucijo na področju medijev in tudi zdaj, ko vsi skupaj migriramo v digitalno, se prilagaja spremembi vetra. Gost tokratnega vročega mikrofona je Mirko Štular, direktor Radia Slovenija in od lani eden od podpredsednikov odbora za radio pri EBU. Pred mikrofon ga je povabila Maja Ratej. Mirko Štular, dober dan. Lep pozdrav, dober dan. Vajena sem sicer, da svoje goste vikam, ampak ker sva kolega si to pot jemljem to pravico oziroma namenoma izberem tikanje, velja. Absolutno drži, dolga leta sva sodelovca, tako da ne bo nobenih težav. Oni dan smo se v redakciji Vala 202 novinarji pogovarjali o tem, kdo so naši poslušalci in približno kdaj nas poslušajo. Ne samo, da imamo sami novinarji v bistvu precej raznolike izkušnje poslušanja radija, pri tem bi lahko jasno izrisala vzporednice s tisto znano podobo slepcev, ki tipajo slona, a ima vsak malo drugačno razlago, za kakšno žival pravzaprav gre. Morda je to samo kritika, da poslušalce in njihove navade premalo poznamo, a vendarle se zadnja leta ta novi svet radija, ta terra incognita, bi lahko rekla audija, spreminja pred našimi očmi. Naši poslušalci spreminjajo navade in radio mora seveda temu slediti. Zato morda za začetek bolj široko vprašanje, kaj globalno in v Sloveniji ugotavljamo o spremembah navad naših poslušalcev? Predvsem tisto, kar se pravzaprav izkazuje in izrisuje že kar celo vrsto let, desetletje in več, in to je ta neka selitev ali dopolnjevanje klasične platforme, se pravi linearnega poslušanja na FM-u, DAB-u ali celo tudi na spletu, ampak linearnega poslušanja k tej na zahtevo, poslušanju na zahtevo, ko ljudje izbirajo, kaj želijo poslušati in seveda predvsem kdaj. Ne? To ni pravzaprav nič novega, jaz bi rekel samo, da je ta trend nekoliko bolj izrazit ali pa radikalen pa to, da se pravzaprav poslušalstvo fragmentira in usporedno s tem recimo bolj in pogosteje posega po podcastih, kjer se pravzaprav izbira nišne vsebine, oziroma vsebine, ki so ti res pisane na kožo. Se pravi, to je en tak trend, tisto, kar morda zaznavamo, že 15 let nazaj, pa 10 let nazaj smo se zelo veliko pogovarjali, vse je treba vizualizirati, na vsak način mora biti vizualno, to v dobršni meri še drži. To bom zdaj pa res samo po občutku rekel, ne bi pa rekel, da je ta slika tako zveličavna, kot smo sprva mislili. Se pravi, to še ena reč in to se zdaj če dalje bolj tudi izpostavlja, to je tista neka prava vrednost radija kot medija, ne? Ali audija kot medija, da ne bomo ostajali samo pri klasičnem, se pravi škatli, radijski in tako naprej, ampak neke lastnosti ali prednosti pa vendarle zadržuje in to se zdaj tudi bistveno bolj izpostavlja. Recimo radio v izrednih razmerah, a ne? Spomnimo se poplav na Koroškem in zgodb, ki so bile s tem povezane. Spomnimo se, to se recimo v mednarodnem okolju pogosto izpostavlja, ukrajinske zgodbe. Kakšno vlogo je odigral radio na območjih Ukrajini, kjer nič ni delovalo, interneta ni bilo in tako naprej, se pravi v vojnih območjih ali pa poplave, naravne nesreče in še nekaj zelo pomembno staja pri mobilnosti oziroma v vozilih in to so pravzaprav ključni poudarki, s katerimi se ukvarja tudi EBU oziroma radio v mednarodnem prostoru in strokovnjaki pravzaprav ne glede na spekter, se pravi oziroma na status, ali gre za javne radije ali za komercialne in tako naprej. Omenil si EBU, prav lani si zasedel mesto enega od podpredsednikov v odboru za radio pri EBU, ampak če se navežem na to izhodišče, ne, ki si ga podal, kar se tiče pomembnosti radija v nekih kritičnih točkah, izrednih dogodkih, kot so bile avgustovske poplave, kot je vojna v Ukrajini, ne nazadnje izjemno težavno obdobje smo imeli nasplošno kot ljudje, kot populacija, nekaj let nazaj, ko se je zgodil ta koronavirusni udarec, bom rekla, ki je bil na nek način tudi dramilo oziroma testni poligon za radio. Takrat je radio beležil izrazito velike številke, ljudje so se, tako kot praviš, že nostalgično vrnili k njemu kot zaupanja vrednemu mediju, ampak kaj pa je v tistih časov ostalo? Kako je ta koronavirusna doba pretresla recimo radio,
kakšne trende recimo je prinesla? Prinesla je kar nekaj pozitivnih reči, pa tudi en tak konkreten stresni test za vse klasične medije, tudi za radio. In najprej omenila si nostalgijo, to je bil del zgodbe. Ne? Po drugi strani pa čisto uporabna oziroma konkreten pomen, kaj je javnost potrebovala. Ne? Potrebovala je zanesljivega spremljevalca, ki predvsem dobro in kredibilno informira. Po drugi strani pa tisto, kar je res ena taka zelo inherentna, tipična lastnost radija, da je dober spremljevalec v vsem smislu, da lahko pomiri, potolaži, zabava, če je treba. In takrat, ko je vse ugasnilo, je radio izpostavil prav to, ne, to svojo vlogo. Drugo je pa to, da če ne moreš na koncert, ne moreš v kino, ne moreš v gledališče, ne gredo otroci, ne gredo v šolo, če to vlogo, ki je v bistvu radija oziroma javnega medija, ne, takrat izpolniš vsaj dobro, če ne bolje od tega, se to seveda pozna pri tem in takrat smo poskušali, ne samo v Sloveniji, tudi sicer javni mediji, ravno to vlogo znova zapopast, ki je skozi desetletja zbledela, bila je pa v izhodišču, kaj se je, s čim se je radio pravzaprav začel, ne, zares uživo radio s prenosom dogodkov, glasbenih dogodkov, potem gledaliških predstav in tako naprej. Tako da, kaj je od takrat ostalo? Ostalo je neko zavedanje, kako pomembni so javni mediji v resnici. V poplavi vsega in digitaliziranega sveta in platform in tako naprej, in tudi sami včasih pozabljamo na to, kako pomembni v družbi smo, ne? Javni mediji namreč. Seveda pa, da se moramo izrazito spreminjati in prilagajati načinu poslušanja, sprejemanja vsebin. Danes reč, načinu poslušanja je pravzaprav že nekoliko preveč omejeno. Omenil si, da gre radio naproti oziroma da prenaša dogodke v živo. Ne? Ravno 100 let, 1924 je bilo leto, ko so prek radija predvajali prvo tako BBC-evo radijsko igro, naprimer prenos maše je bil tudi pred 100 leti in tako naprej. Ampak ja, nove forme, priti bližje poslušalcu, meni je ostalo v spominu iz tega koronavirusnega obdobja, da smo nekako uvedli eno zanimivo rubriko samoumiritev, ne? Da se ljudje sprostijo z nami. To so v tistem času potrebovali, to ime prenesli. So radio, naprimer tudi zvočne utrinke iz narave, ne, da smo naravo poslušali in jih prenesli doma, da ne omenjam koncertov in tako naprej. Skratka, izrazito agilen je moral postati radio v tistem obdobju, ampak to prenaša tudi naprej. Zlasti z vidika, da je nekako nasledi tem novim generacijam, ki bodo ključne, ne, pri preživetju radija. Kako naslavlja mlade? Kdo so mladi? Recimo bom rekla pod 30 let. Imajo čisto drugačne navade poslušanja. Vidimo, da izrazito stavijo na pretočne platforme, kar se tiče glasbe, na vsebine na zahtevo, torej podcaste. Zanimivo je, da je pri njih popularna ta kultura radijskih knjig oziroma audio knjig in da to narašča, ta trend zadnje čase. Predvsem tisto, kar je pomembno, je, da se zavedamo radijski ustvarjalci oziroma medijski ustvarjalci, da velika večina kanoniziranih resnic o mediju, o tem, kako pripravljati vsebine in tako naprej, najverjetneje ali dokazano ne velja. Sprejemanje vsebin je tako drugačno, da je težko poiskati skupen imenovalec. In tudi danes, ko rečemo mlade, katere mlade, že to med nekom, ki je star 10 let, 14 let, 18 let, 24 let, so enormne razlike. Poleg tega vemo, da tudi vsi odrasli, a ne, da je to tako razdrobljena ciljna publika, da preprosto je nemogoče z eno osebino nagovarjati, ne bom rekel vse, niti ne velike večine, niti ne večine. Zato je eden od načinov zagotovo fragmentirano naslavljanje skozi vsebine, tudi prilagojene formate tistim skupinam, za katere menimo, da jih želimo pač doseči. Ne? Tu ni skupnih imenovalcev, razen to, da moraš vedno biti inovativen pri vsebini, tista, ki bi utegnila, ker ne moramo z gotovosti reči pritegniti to ciljno publiko, potem pri formatu in predvsem tisto, kjer mislim, da moramo dejansko narediti še bistveno večji korak ali korake naprej, je kako poskrbeti, da bo ta vsebina dosegljiva, da jih bo dosegla, da vsebina pride k njim, zelo težko pričakujemo, da jih bodo večino te produkcije iskali in iskali in se trudili za njo. Zato so recimo pretočne vsebine, ki si jih omenila, v marsikaterem pogledu uspešne ali uspešnejše, ne? Ker so narejene tako,
da jih ne moreš zgrešiti. In to je ena od premisel, pa ena od vodil, ki mu moramo dati bistveno več poudarka. Jaz temu rečem enostavno digitalna distribucija. Ne? Kaj naredimo za to, da se bo to dalo najti, odkriti, da bo pravzaprav stopilo na pot ciljni publiki, ki mora biti pa tudi dosti jasno definirana. Ja, navade dostopanja in iskanja vsebin so se korenito spremenile, samo pomislimo na to, kaj je v naše življenje prinesel Netflix, kako je spremenil naše navade iskanja in dostopanja do vsebin. Težko je računati na to zvestobo poslušalcev, da bodo namenoma iskali vsebin, ampak jih mora ta zadeti. Beseda leta sicer v številnih branžah v zadnjih mesecih je bila umetna inteligenca in tukaj sem sučem na in pogovor zdaj v nadaljevanju, Mirko Študar, morda z takim konkretnim vprašanjem. Ne, o tem, kako je ta umetna inteligenca se že odraža na polju radija, na polju audija. Imamo kakšne konkretne primere, prakse, aplikacije tega in pa seveda morda malo bolj provokativno vprašanje, si lahko predstavljamo, da bo naprimer umetna inteligenca na radiju kmalu brala poročila, prometne informacije ali ne na, v bistvu tudi sestavljala ta poročila, kar je z današnjega vidika razvoja tehnologije že dosegljivo. Tako bi rekel, da poskusov je že kar precej. Ne? Morda se bo kdo spomnil enodnevnega poskusa švicarskega radijskega programa, ki je ves dan predvajal vsebino v celoti ustvarjeno z umetno inteligenco. Ampak šlo je vendarle za testiranje, za poskus, za preverjanje, kaj se da, kaj bi se dalo in vemo, da danes lahko pravzaprav celoten audio kanal oziroma radijski program, če mu rečemo, brez zelo, zelo velikih težav ustvarjamo samo z umetno inteligenco. Tisto, s čimer se zdaj ukvarja ne samo medijska industrija, se pravi medijski izdajatelji, ustvarjalci vsebin, torej je predvsem regulacija oziroma so regulatori, ki vidijo, da je preprosto potrebno vzpostaviti pravila igre. Zadeva je tako prebojna oziroma nova oziroma daleč od nekega klasičnega pripravljanja medijskih vsebin in po drugi strani tudi toliko bolj spolska ali nevarna, da jo enostavno treba regulirati. Ne? Tako da določeni deli se že ustvarjajo, ampak gre bolj za neko podporo določenim razmeroma tehničnim procesom, zakaj pravim tehničnim ali tehnološkim procesom, zbiranja, agregiranja vsebin, pretvarjanja v audio iz ali najprej transkripte, potem v audio obliko in tako naprej. Vse to že dejansko obstaja. Bolj vprašljivo je seveda področje tega, za kar smo pa javni mediji pravzaprav primarno tu. Ne? Se pravi, ko si omenila, ali bodo poročila, bo umetna inteligenca prebirala, ustvarila in tako naprej, tukaj je spet na prvem mestu vprašanje verodostojnosti, vprašanje, ali je to razvidno, kdo je vir, ker vemo, da celoten novinarski kanon oziroma novinarski postulati osnovni pravzaprav uzakonjajo ali pa definirajo prav to, ne? Odkot je informacija, kako je preverjena, kako je pripravljena in tako naprej. In če je to prepuščeno umetni inteligenciji oziroma nekemu zelo tehničnemu, lahko še tako dovršenemu procesu, ne, to res poraja veliko dilema. Ne. In tisto, kar izhaja seveda iz vsega povedanega, je kako označiti to, ne, kaj je ustvaril novinar, redaktor, urednik, kaj je umetna inteligenca in ravno na področju informativnih programov, je reč verjetno najbolj spolska, ne? Poslušate Val 202, vroči mikrofon. Moj gost je Mirko Štular, direktor Radija Slovenija. Mirko Štular, ustaviva se za zdaj še malo na radijski strani naše medijske hiše. V zadnjem obdobju skoraj da ni minil teden, ko ne bi v javnosti odmevale novice iz naše RTV. Za nami je turbulentno obdobje in kot lahko slišimo in sklepamo, tudi nič kaj bolj rožnati časi. Čemu vse se na radiju odpovedujemo zaradi izdatnega krčenja sredstev oziroma bomo zaradi varčevanja prisiljeni zavreti razvoj in tiste usmeritve, s katerimi skušamo recimo ostati v toku s časom? Če začnem pri koncu vprašanja, jaz upam in verjamem in tudi trudimo se vsi skupaj z vodstveno ekipo, da to ne bi predvsem na razvojne projekte oziroma na razvoj ne bi vplivalo preveč. Težko je reči, da ne bo vplivalo nič. Odpovedujemo se pa delu produkcije na vseh programih, pravzaprav tudi nekaterim projektom, v delu, ki je povezan predvsem s tako imenovanimi variabilnimi sredstvi, ki so se občutno skrčila, tudi kadrovski načrt je bistveno bolj zahteven, kot je bil še lansko leto in temu pač drugačnemu
finančnemu in kadrovskemu okvirju se moramo na nek način prilagoditi, predvsem pa tudi zamejiti moramo lastno produkcijo, imamo je še vedno veliko, bolj moramo biti selektivni pri tem, kaj zadržimo in kaj bomo ponudili. Delamo pa res vse na tem, da bi ključne stvari po programih zadržali. Je pa včasih težko razumeti širši javnosti, zakaj nekatere dobre vsebine niso nujno varne pred tem, da jih umaknemo ali ukinemo. Grem namreč za to, kakšne vrste stroškov nam povzročajo, v kakšnem obsegu in tako naprej. In vendar, jaz mislim, da in odgovorni uredniki in vodje razumejo, da se moramo spremeniti, da moramo prilagajati se drugačnim danostim. Vemo pa, da je makrookolje, kar se financiranja tiče, financiranja RTV Slovenija, iz leta v leto bolj zahtevno in letos je pravzaprav kulminacija zadnjega dolgega obdobja, ko so finančne razmere res tako negotove ali pa zahtevne, da enostavno ne puščajo druge izbire, kot da moramo poseči tudi po krčenju programskih vsebin. Ena od nevralgičnih točk so seveda kadri, novi kadri za poslovanje mladih ljudi, mladih svežim znanjem, bi tako lahko rekla. Ne? Sama sem v tej hiši že približno 15 let in ugotovila sem, da smo precej spremenili svoj način dela. Iz res nekega golega novinarskega dela postajamo novinari tudi menedžeri svojih vsebin. Ne? Ne govorimo več samo o tisti novici kot temelju našega dela, ampak v bistvu včasih naše oddaje, naše delo postaja blagovna znamka. Torej, novinari smo se spremenili. Ampak krati je pa tukaj tudi velika potreba po osvežitvi kadrov z nekimi dodatnimi znanji, recimo znanjem digitalnih veščin, programiranja, podatkovne analitike, z nekim, bom rekla, stujkom, mindsetom, ki presega ustaljeno radijsko novinarsko delo. Ne? In teh ljudi zaradi vrčevanja ne bomo mogli dobiti v svoje vrste, ne bomo jih mogli vzgojiti. Kako si lahko predstavljamo radio čez 10 let, če bomo zdaj zavrli dotok mlade, sveže delovne sile? Težko. Že tako ali tako je pravzaprav zelo težko dobiti, privabiti dober kadar v našo medijsko hišo, ki je del javnega sektorja. Se pravi, finančni del zagotovo ni stimulativen. Poleg tega to ne pomeni, da je kar redna zaposlitev po jutrišnjem, potem ko vstopiš v hišo, prav nasprotno. Ta proces, bom rekel, angažiranja določenega kadra je pravzaprav dolg in to je res zelo eno ključnih vprašanj v bistvu, če ne bomo ostali dovolj aktivni pri privabljanju mladega kadra, potem se nam je največ ali najbolj bati za prihodnost. Tako kot praviš, novinar danes ni več samo novinar, ne? Pisec radijski. Novic. Ja. Tako. In včasih rečem, da se pravo delo potem, ko ustvariš audio vsebino, ko jo imaš na nosilcu, ko je nared za predvajanje, pravzaprav šele začne. Ne? Mogoče je to nekoliko pretirano, ker je še vedno mislim, da je vsebina pa format in to, kako to narediš, še vedno nekoliko bolj pomembno, ampak zelo pomembno je pa to, da se v tistem trenutku, včasih se spomnim, tudi sam se spomnim 20 let nazaj, morda še kakšno leto več, ko si zmontiral svojo oddajo, svoj prispevek, svojo vsebino, je bila tvoje delo končano. Danes se tam v resnici dobršen del dela šele začne. Se pravi, kako bo ta vsebina živela v drugih svetovih, kako bo podprta s spletnimi platformami, z omrežji, na kakšen način jo bomo pravzaprav, morda ni to nujno samo za avtorja kot takšnega, ampak v dobršni meri pa, da poskrbi za to, da bo hitreje odkrita, da bo našla poti do svojih uporabnikov oziroma poslušalcev in tako naprej. Skratka, radijski novinar danes je še vse kaj drugega, kot je bil še pred 10-20 leti. In vse to po eni strani nam otežuje privabljanje mladih kadrov, po drugi strani nam pa to vendarle olajšuje, ker neka zelo klasična audioprodukcija morda niti ni več tako zelo privlačna za ljudi, rojene z mobitelom, kot včasih rečemo, ki so navajeni digitalnih poti in digitalne distribucije, ker radio v klasičnem pojmovanju medija ali pa nekega dela, delovnih procesov, verjamem, da ni več najbolj privlačna stvar za mlade kadre oziroma za mlade ljudi. Marca bodo na Bavarskem, če se ne motim, potekali radijski dnevi, Radio Days. In ko sem preletela letošnji program, mi je v oči padla ena taka zanimiva podrobnost, da bo BBC predstavil prvi tak primer dopisnice iz sveta digitalnih oziroma družabnih omrežij. Kar je v bistvu zanimiva gesta,
ampak kar precej simptomatska oziroma kaže na ta današnji čas. Bi lahko v bližnji prihodnosti tudi Radio Slovenija imel kakšnega takega dopisnika? Pravzaprav je to ena od stvari, ki bi jo zelo rad predebatiral z ekipo, ali je nekaj, ko se pogovarjamo o tem, kaj so profili prihodnosti, ne? Ker dejstvo je, da določeni profili, kadrovski profili, namreč sodelavk in sodelavcev, ne ustrezajo več današnjim potrebam. In v kateri pa ustrezajo, oziroma katere bomo pa potrebovali čez pol leta, leto, dve, tri leta in morda je eno od teh, tudi to je pa ilustrativno to, kar si omenila, ne? Še eden od načinov, mogoče poskusov prilagajanja ali pa, bom rekel, za objemanja, če rečem tako, nekih digitalnih svetov, nekih digitalnih tokov vsebin in pravzaprav tudi vsebin, ki krožijo nevezano in brez klasičnih medijev, ne znotraj klasičnih medijev. In tako kot že dolga leta, pravzaprav sem prepričan tudi še zdaj, ne, da se mi moramo radio ali pa klasični mediji moramo znati v to novo kolesje umestiti, ne da bomo edini in zveličavni, kot smo morda desetletja, da ne rečem skoraj 100 let bili, ne, ampak da bomo se znašli v tem kolesju in seveda pod nekim drugačnim soncem, v nekem drugačnem sistemu, ob neki drugačni percepciji in sprejemanju načinu uporabe strani javnosti oziroma poslušalk in poslušalcev. In vse to se lahko gremo znotraj, bom rekla, grobo ograde, ki nam jo ponuja nacionalna medijska zakonodaja. Ravno je za nami obdobje javne razprave o novem, torej o predlaganem zakonu o medijih. Tudi Radio Slovenija je podal nekaj konkretnih pripomb. Čisto na kratko, kakšne so to, ob kaj ste se najbolj spodbili? Zdaj tisto, kar se prav na radio navezuje, najprej smo nagovorili oziroma dali nekaj predlogov, kako nagovoriti vprašanje glasbenih kvot, ker to je zimzelena tema že zadnjih 8-7 let, kako glede na to, da smo vendarle v dobršni meri glasbeni mediji, da smo na nek način tudi skrbniki glasbe in podporniki slovenske glasbene ustvarjalnosti. To je seveda dilema, kako omejevalni sistem teh kvot, ali preveč ali premalo, mi se ga nikoli nismo otepali, je pa potrebno, da je smiselno uzakonjen. Potem, kaj je definicija slovenske glasbe, ali to samo slovenski jezik, spet ali je v tem delu morda diskriminatoren in tako naprej. To, da se tematski kanali, ki jih čakamo že desetletja, omenjajo oziroma nakazujejo, je skrajni čas, ker nas res omejuje. Mi sicer lahko na spletu oddajamo tudi tematske programe, ampak samo spletno, pa še to nihče pravzaprav ne odgovori jasno, ali je to čisto skladno z našo obstoječo zakonodajo ali ni. In ne moremo podajati radijskega programa niti na FM, predvsem pa ne na DAB+ omrežju, ker nas zelo omejuje, komercialna radijska sfera lahko to počne z bistveno manj oziroma skoraj nič omejitvami. Je pa to, če želimo na nek način nišno nagovarjati publiko, tudi ena od poti in imamo neke ideje, kako bi to naredili. Drugače smo pa neke splošne opombe še okrog siceršnje regulacije medijske krajine, za katero vemo, da je bila regulacija namreč izrazito zastarela in da ne odgovarja na nobenega od ključnih izzivov medijskega prostora več. Mirko Štular, direktor Radia Slovenija, ustaviva se za konec pri tej krovni temi letošnjega svetovnega dneva radija, z nekako poudarja 100 let radija, res ima dolgo življenjsko dobo že za sabo, turbulentno bi lahko rekla, spreminja se, zdaj je tak res stoletnik, ki skuša biti mlad spet, ne? Ampak če se sprehodiva po tej stoletni zgodovini, bi morda lahko potegnil takole iz rokava kakšen primer, ko je pa radio res opazno vplival na kakšen glasbo, kulturni ali pa družbeni trend tistega časa, recimo, in ali ima to vlogo še danes? Pa jaz mislim, da je bilo celotno uvodno obdobje prvih desetletij, pravzaprav je bil na nek način postavljalec smernica, ne? Prvič je približal vso to ustvarjalnost in glasbeno in ostalo kulturno, umetniško in tako naprej širši javnosti, ker prej bilo to omejeno na dvorane. In takrat mislim, da je bil res najbolj prebojen, če tako rečemo, pri demokratizaciji in dostopnosti teh vsebin, medijskih vsebin, audio vsebin, pa tudi sicer kulturnega življenja. Tisto, kar se mi zdi, je pomembno, da se je ob pojavu novih medijev vendarle na nek način
znal, ne bom rekel obraniti, ampak osmisliti svojo vlogo ali pri televiziji in vse zadnje pri internetu. To so bili taki veliki koraki, ki so najprej vzbudili reakcijo, no, zdaj pa je konec z radijem. Ne? In še vsakič se je izkazalo, da to ni bilo tako. Ne? In tudi danes bi lahko razpravljali o tem, da obstaja toliko in toliko empiričnih podatkov, ki kažejo, da se je tudi linearno poslušanje marsikje okrepilo ali pa celo, da se vrača. Ne? Globalen trend še vedno mislim, da je popolnoma jasen, ampak tudi tega linearnega poslušanja ne moramo kar odpisati. Delati si utvare, da bomo na FM privabljali množice več poslušalcev, to mislim, da je popolnoma utopično. Ampak po drugi strani, morda pa se bomo nekega dne znašli v neki v navednicah ludistični fazi, ko bodo ljudje želeli nek drugačen trend. Ne? Vse to je samo špekulacija, ampak izključiti pa je vendarle ne da. Splošen trend pa vemo, da tako kot sem rekel prej, če se ne bomo radici oziroma radio znali vzpostaviti oziroma postaviti, najti svoje vloge v teh bistveno bolj kompleksnih medijski ponudbi in medijskih platformah, digitalnih platformah, potem bo radio kot tak se ošibil, ampak redefinirati pa verjetno treba se tudi, ne? Kaj je radio danes? Ja, spremembe so v bistvu edina stalnica, bi lahko rekli, ne? Ta pregovor res drži. Naj še naše poslušalce spomnim, da imamo tudi Slovenci lahko nekakšno stoletnico prav letos v povezavi z radijem. Namreč leta 1924 je v Ljubljani začel poskusne oddaje z lastnoročno izdelanim oddajnikom pripravljati in oddajati Mari Osana, ne? Tako da morda tudi to dajem v spomin in nekako v provokacijo, da si morda kaj več preberete o tem danes, ko je Svetovni dan radija. Moj gost je bil torej Mirko Štular, direktor Radija Slovenija in eden od podpredsednikov odbora za radio pri EBU. Mirko, čisto za konec, kako boš pa ti praznoval današnji Svetovni dan radija? Predvsem zelo radijsko, zelo delovno, nekaj s kolegi, ker bomo predelovali aktualne stanje in načrte in spremembe, ne, ki si jih omenila, ki morajo biti naša stalnica, pa seveda tudi s telefonom in z radijskimi programi, tako kot je bolj ali manj vsak dan moja stalnica. Koliko radija poslušaš na dan, pasivno in aktivno? Aktivno bi rekel, da kakšno uro in pol, pasivno pa še kakšno 3/4 ure do uro več. Svetovni dan radija je sicer danes, kaj pa pust? Gre to dvoje skupaj, pustni torek. recimo, da ne bomo prevelike šeme radijske na ta pustni torek, ampak kakorkoli, ja, sjajno gre sta skupaj. Radio je lahko izjemno zabaven, pred dnevi ponovno zagnana. Gaga, recimo, je že tak lep primer na prvem programu Radija Slovenija. Mirko Štular, hvala lepa za obisk in pojasnila. Prosim.